but the dressage is driving Raja. Gre zelo hitro, tole gre zelo hitro, pogledali bomo rezultat, koliko bo v primeru s prvim nastopajočim zaslužil. Drugi zabriki pa tudi, videlo se že nadal, da je bil zelo tekočo vožnjo in prav visar sem čakal na tretji, potem pa še seveda na četrti zabriki, na tej vožnji, na tretji zabriki, ki je pred nami.